Mislim, da imamo tukaj 3 scenarije. Prvi je nadaljevanje blokade, kar je scenarij, s katerim se predsednik Trump poigrava in o njem resno razmišlja, ker duši iransko gospodarstvo. Vendar seboj ne prinaša celotnega paketa vojne, ponovnega izbruha konflikta, izstrelkov, žrtev in podobno. In stroškov, ki bi vodili do svetovnih energetskih razmer. Torej, to je en scenarij. Drugi scenarij je nekakšen diplomatski preboj v zadnjem trenutku. In tretji scenarij je ponovna vrnitev v konflikt. Zdaj, če gre za vrnitev v konflikt, vsi znaki kažejo, da bi šlo za nekakšen kratek silovit udarec. To je zasnovano tako, da resnično destabilizira iranski režim, uniči njegovo energetsko infrastrukturo, morda tudi druge strateške cilje, mogoče celo poškoduje mehanizme za izvoz nafte. Vsi ti cilji so tako rekoč na voljo za napad. Torej, to so 3 scenariji. Zdaj mislim, da v javnosti nimamo dovolj informacij, da bi lahko povedali, v katero smer gre to. Mislim, da si predsednik Trump še ni ustvaril dokončnega mnenja. Vidimo ga, kako razmišlja o eni možnosti. Izreka grožnje, prikrite grožnje, včasih pa tudi ne tako prikrite grožnje. Noče ostati v trenutnem stanju. Noče samo nadaljevati z blokado, čeprav ta resnično škoduje iranskemu gospodarstvu. Mislim, da si želi nečesa bolj odločnega. Ampak, veste, na Bližnjem vzhodu je pogosto razkorak med tem, kar si želiš in tem, kar dobiš. Tako da bomo morali počakati in videti, kako se bo to razpletlo. No, mislim, ampak tudi ne slišimo, da bi uporabljal vse te superlative, veste, grozil, da vas bo razstrelil na koščke. Kot da ne uporablja takega diskurza, kar intuitivno daje vtis, da resnično poskuša preprečiti karkoli preveč velikega. Ampak, kot si rekla, če bi sprejel to odločitev, bi lahko bila precej skrajna, a morda ne tako dolgotrajna izkušnja, kot smo jo imeli mesec dni. Ja. Težko je ocenjevati Trumpa glede na njegove izjave, ker so bile izjave res zelo različne. Danes pa smo dobili vpogled v pogajanja, saj so mediji povezani z IRGC objavili 5 glavnih zahtev, ki jih je ZDA predstavila. In teh 5 zahtev je: brez odškodnine zaradi vojne, kar je ključna iranska zahteva, da Iran preda svoj visoko obogateni uran, da je v Iranu aktivna samo en jedrski objekt. Prav tako, glede zamrznenih sredstev, za katera je Iran zahteval, da se odmrznejo, ne bi bilo odmrznenih niti 25% teh sredstev. Kar zadeva prekinitev ognja na drugih frontah, bi bila ta odvisna od pogajanj. Iranske zahteve so zdaj zelo daleč od tega. Zato je zelo težko videti, kako bo diplomacija rešila to vprašanje. In tako, glede na to, kje smo zdaj, se strinjam z Jakovom, da takšno stanje negotovosti ni ugodno za ameriško stran glede jasnosti odločanja. To je zelo obremenjujoče za Iran in Iran ne bo sprejel, da bi status quo ostal nespremenjen. In prav tako, ko nadaljuje s svojimi načrti za dokončanje prevzema nad Hormuško ožino, bi lahko videli nekatere korake namenjene pretresu tega iranskega poskusa. Tako smo na koncu v fazi počakajmo in poglejmo. Medtem ko Trumpova administracija poskuša oceniti situacijo, še posebej po obisku na Kitajskem. Ker če je kdo, ki lahko pritisne na Irance, da se strinjajo vsaj z nekaterimi od teh zahtev, so to Kitajci. In če Kitajci tega ne bodo sposobni storiti ali se za to ne bodo odločili, potem ne bo druge možnosti, kot da se vojaške operacije obnovijo. Bodisi v omejenem obsegu, kot je opisal Jakov, ali pa v bolj odločni obliki. Na koncu, kar zadeva diplomatsko pot, se zdi, da čas zmanjkuje, saj nobena stran trenutno ni pripravljena narediti resnih popuščanj v korist druge strani. Kaj bi lahko Kitajska storila in kaj mislite, da bi lahko Trump potencialno naredil? Vem, da je to hipotetično, ampak ali bi jim lahko obljubil kaj takega, kar bi Kitajsko spodbudilo, da bi se bolj vpletla v vprašanje Irana? Poglejte, Kitajska si želi, da bi se pretok nafte ponovno vzpostavil, da bi se dobava nafte nadaljevala. To je tisto, kar si želijo. To je očitno njihov cilj. Trpijo, ker so precej močno odvisni od iranske nafte. Ne bi rekel, da so odvisni, ampak bi rekel, da se zanašajo na njo, ker lahko še vedno dobijo nafto iz drugih virov. Ampak dejstvo, da je Hormuška ožina zaprta, pomeni, da ne dobivajo ne iranske nafte, ne savdske in kuvajtske nafte, ki jo prav tako kupujejo v velikih količinah, kar je udarec za njihovo gospodarstvo. Pravzaprav je bilo trenutno stanje za Kitajsko precej dobro, ker je Iran prodajal nafto po znižani ceni. Zakaj? Ker gre za sankcionirano nafto.
Tako je Kitajska tvegala z nakupom te nafte in razvila celo senčno trgovsko floto, da bi to nafto kupovala, jo prekladala na ladje tretjih oseb in poskusila prikriti svoje sledi. In vse to je pomenilo, da je Kitajska lahko kupovala zelo poceni iransko nafto za svoje rastoče gospodarstvo. Zdaj se to sploh ne dogaja več, zato želijo, da se dobava energije nadaljuje. Mislim pa tudi, da želijo spodkopati ZDA na Bližnjem vzhodu. Torej gre dejansko za nasprotujoče si interese. Iskreno povedano, ne vem, kaj lahko Kitajska v tej fazi ponudi Združenim državam. Razen nekaj pritiska, diplomatskega pritiska in lahko obljubijo, da jim ne bodo prodajali materijala z dvojno rabo, ki ga Iranci uporabljajo za izdelavo vseh vrst orožja, ter da bodo prenehali prodajati trdno raketno gorivo. Tudi to bi bilo dobro, če bi s tem prenehali in ne bi bil presenečen, če bi predsednik Trump to zahteval za zaprtimi vrati.